Наровен е в колективни спомин, наровен е в язик. И че скузи то, скузи те три параметри доима свет, скузи те три параметри гри негова спознавност. И систем, ки смо га уживали в претеклости, торе пред 20-ми лети и ше назад, правзаправо е зело се тега до долочени мере заведал. Kaj ti, kaj se spominjamo in kaj pozabimo, je namreč odvisno od politične kulture, v kateri živimo. In naša politična kultura zadnjih 50 let do leta 1990 je bila predvsem kultura zamolčevanja in pa prikrivanja. In to kulturo se je želelo ali pa se želi še danes prenesti tudi v današnji čas, kajti s tem se daje legitimiteto prejšnjemu stanju. To kaže pravzaprav poimenovanje ulic po človeku, ki velja za uživača, prijaznega, sposobnega, drsnega, lepega in ga promovirajo pravzaprav na način nekega modernega potrošništva. To se dogaja, to legitimiteto prejšnjemu sistemu se daje skozi odlikovanja pravzaprav nekim ljudem, ki so bili zavezani nasilju, da se milo izrazi. S tem, ko dajemo legitimiteto takemu človeku za odlikovanje, dajemo legitimiteto tudi legitimnost, tudi sistemu v preteklosti in s tem pokažemo tudi, da je pravzaprav vse dovoljeno. Vse v vsakem času je vedno znova dovoljeno. S tem se zgublja pravzaprav premislek, s tem se zgublja premislek o tem, v kakšnem času smo živeli in uživamo in živimo seveda pohabljeno kulturo. Jaz mislim, da prihajamo do tega, da ko govorimo o demokraciji, govorimo o njenih vrednotah, kot je bilo že prej rečeno, vendar jih ne znamo ponotranjati in ta demokracija je lahko samo izprijena demokracija. Hvala lepa. Gospod Karalič, že prej ste omenili, da ste pravzaprav doma po vsem svetu. Jaz sem vam pošiljal faks na Obalo in v Pariz. V dveh dneh ste se premaknili iz Slovenije v Francijo. Kriza, ki nas je doletela, je prišla iz Amerike, pa vendar tako Japec kot vi in tudi vsi ostali, ste pravzaprav govorili o neki specifičnosti Slovenije. Kakšna je ta specifičnost slovenske krize napram evropski svetovni krizi, ki govorimo o tej gospodarsko-finančni krizi? Hvala lepa za to vprašanje. Kriza je sigurno se začela v Ameriki in tudi ta kriza je na vzroku krizi vrednot, ker je finančna kriza je bila čist jasno posledice prenapihnjene finančne scene na svetu, kjer je bila odeljno obnana s tem pohlepom. In to se je dogajalo in to moramo o tem razmišljati, jaz sem prej omenil konkurenčnost. Kaj je konkurenčnost? Mi imamo, jaz malce kot inženir poskušal to malce klasificirati, kriza je nastala, je globalna, ker na giga nivoju nastala. Na tem giga nivoju, ker je globalni trg, je tudi ena velika šansa, po drugi strani pa velik riziko, če ga navladaš. Ni bilo mehanizmov za kontrolo te finančne napihnenosti, ki je tam nastala. Kdaj potegnila za sabo potem krizo realne ekonomije, ki jo mi Slovenci izredno občutimo, zato ker smo kot mehna država izredno navezali na izvoz, torej smo dve tretjine našega bruto nacionalnega produkta bil izvoz. Pa če gremo na naslednji nivo, ta globalni nivo je, v kateri mi živimo, ljubimo globalizacijo, ali ne, ne bomo jo spremenili. Naslednji nivo je mega nivo, pravim, to so veliki gospodarski sklopi. In mi smo postali član Evropske unije in euro in NATO. Kar je bil tudi uspeh Slovenije, da pozabimo to, da smo primerjali z ostalimi našimi bivšimi bratskimi državami, smo vedeli v euro, v Evropi in tako naprej. To je tudi en uspeh bil. Je to dobro ali ne dobro, lahko zdaj nam diskutiramo. Ampak zdaj nam ta Evropska unija nedoločena pravila diktira, na katere se mora držati in s tem delno omejuje našo suverenost. Imamo pa naslednji nivo, ten nivo naše države, ker na makro nivo, to je makro nivo za mene, tem lahko še vedno velike stvari naredite. In tukaj je moja žalost slovenska, da smo na tem premalo naredili, da smo mi začeli izgubljati tiste prednosti,
ki smo jih kot Slovenci imeli in jih še imamo delno, ampak mi ne izkoriščamo potencijala Slovenije in naš glavni potencijal so naši ljudje. In če gledate na te naše človeške vire, tukaj najdete celo vrsto paradoksov. Recimo, mi relativno veliko vlagamo v izobrazbo. Ja? Imamo pa po drugi strani premalo inženirjev in tehnikov. Kam grejo mladi ljudje? Kdo usmerja mladi ljudje? Mi imamo relativno visoko vlagamo v raziskave in razvoj, 1,5% GDP-a. Kje so produktivni, inovativni novi produkti, nove storitve, kam gre ta denar, kako gledamo. Mogli, evropska direktiva je 3% vlagati v raziskave in razvoj. Držav. Kot Slovenija mogla vlada po moje 4%, bi moj predlog konkretno, da dvignemo budžet za raziskave in razvoj na 4% in da postavimo, definiramo težišča, kam bomo vlagali, kjer je na določene znanje v Sloveniji obstaja, so to farmacija, je to logistika, je to so urodjavstvo in kjerkoli, da tam ne ima določen preboj. Naslednji nivo je potem medzunivo, v katerem Slovenci tudi premalo govorijo, so regije ali pa tudi naši grozni. Slovenija je govorila še pred 2 leti, da bomo imeli 13 regij, pred 2 milijonih ljudi. Evropska regija so pa med 500 tisoč in 2 milijona ljudi. Nas ni več kot enega Hamburga, tega se moramo zavedati. In še to se potem razceframo in razbijamo tiste svoje potencijale, ki bi imeli, kot rekel gospod Jakobin, če je on iz Tržiča, da ne bojo Kranjske Gore, po njemu hvala država v vas. Je pač druga vas. Potem še lepril na podjetja, to je mikronivo in naša podjetja so delna zredna konkurenca, zato sem prerekel, kar nas še vleče naprej so Jakobini, Pipistrelli, Heliosi, Autoelektrika, Kolektor, Hidrija, Trimo in to naprej. Zakaj nismo bolj ponosni na to, kar so ta podjetja dosegali? In ker smo imeli pač malo 3 podjetja, ker so se ni, kot smo rekli, začeli vojsko proti tajkunom, kar je spet nesmisel za me, bomo šmeti vojsko proti lastnim ljudem. Je zdaj celo ta gospodarski kadr, ki vleče državo naprej ekonomsko, prišel na slab glas. In pri nas se govori samo še o aferah in to, kaj ima, kakšno ladje ima, kakšno hišo, koga je pes ugriznil in kakšno torbico kupila gospa Klesala, Tatimičeva. O tem se govori. Ne govorimo pa o problemih naših ljudi, da imamo brezposelne, da smo netolerantni nasprot našim delavcem, ki so tukaj delali v Sloveniji, Bosance, Soce, Cigare in to naprej. Se pravi, na nivoju, na nanju nivoju, kot na zadnjem nivoju, na nivoju posameznikov, ne stojimo dovolj. In ker imamo podjetno šanso našo, kaj je naša prednost? Je naša lega, logistična lega, ki jo zapravljamo, ker pa skamo te naše ceste, te naše železniški križe 20 let, so naši ljudje. In če bomo imeli tudi naše vrednote, če bomo znali najti, kot je tudi gospod Simonit rekel. In če gledate naprej, zveri smislu, da se moramo mi koncentrirati na 4 stvari, kar se tiče naše človeških virov. Še več vlagati izobrazbo, ampak usmerjeno izobrazbo. Mi rabimo tehnični kader in naravoslovni kader, ker tukaj bo še naprej, v Evropi še obstaja šanse, da imate produkte z visoko dodano vrednostjo. In mi moramo iti v to noter, ker stroške naše delovne sile počasi rastejo, ne bomo več konkurenčni samo po stroških. Moramo biti konkurenčni po znanju. Moramo, kot sem že rekel, vlagati več v raziskave, razvoj, jaz bi šel na 4 do 5%. Nam je zdaj narko bojimo tiste patrije čudne, ko bojimo, ki sploh navozijo, bi jaz dodal razvoj. Tretje je potem izredno važno tudi naša produktivnost je podjetništvo, kar je bilo že omenjeno, podjetniška svoboda, kot se gre. Da ustvarimo pogoje za to, da se tisti ljudje, ki imajo ideje, da se lahko vodijo te ideje naprej in da se hvalijo v Ameriki, če ste uspel, da vsi hvalijo in rečejo, kako bomo jaz ti do dosegel. Pri nas se bo vprašal, kje pa to nagrado, da pa ne robe naredil. To je tista mentaliteta, ki je spet na robe. In kot rečeno, vlagati v te naše vrednote, ki smo jih imeli. Jaz sem se vrednot naučil pri mojih starših, starših so bili kmetje in moj oče bil delavci. Čeprav, ko če bi Rusi pištosa, lahko všin in dolge delajo revolucijo, je bil to v principu ja, kaj ti v njihovih žilah teče kri delavcev in kmetov. Jaz sem taka uša, pa taka bolga. In tam sem se naučil delati, kar je rekla moja stara mama. Delaj, ko da boš večno živel, moli, ko da boš jutri umrl. To pomeni bolje na čistem sam sabo. In to smo mi pozabili. In zdaj imamo to, gospod Simonit rekel, socializem, mi smo imeli komunizem, let's face it. In zdaj smo v kapitalizmu, ampak Slovenci poskušajo najti kakuizem. Imeti dobre strani komunizma in dobre strani kapitalizma. Ampak da moramo nekje malo popustiti, nekje malo več delati, ga pa ne noče. Zato sem prerekel, svoboda in odgovornost, mi imamo za en ti odgovornost in izkoristimo. In če nismo zadovoljni cen, ki delajo naše vlade, ja zakaj pa prvi jedno zmenice, zmeram iste face, volimo. Kdo je najbolj popularen politik v Sloveniji? Lahovnik.
Noč proti Lahovniku je sigurno in zelo bistar dečko, ampak on je bil minister za gospodarstvo. In kaj naredil? Popeljal je uravnilovko, kar se tiče plač, to je komunistična poteza. Ko je slovenska konkurenčnost kot države padla za 20 mest let, 32 mesta na 52 mesto, kar je groza, so ga vprašali, kaj v tem meni je rekel, to je za mene preširoka tema. Minister za gospodarstvo reče, jaz, moj odgovor je njegova perspektiva preozka. In zdaj je odšel, sredi krize je odšel in to je potem najbolj popularni politik Slovenije čez v to, naše vrednote. Potem vam sem čestitam in ga volite še naprej. Še prej vam dam besedo gospodu Štenu Stojanu, ki samo dal še Javcu eno kratko vprašanje. Namreč, pred leti smo se pogovarjala, mislim, da v vašem studiju oziroma v vaši firmi govorite 3-4 jezike na delovnim procesom. Oziroma, pa še naprej, ali je kdaj kdo od ministrov politike prišel do Jacka Kopina pa ga vprašal, a imaš kakšno idejo? No, ne, seveda ne, ampak pri nas imamo 14 nacij firmi, pa seveda, kar pomeni, da govorimo tudi enih 80 jezikov, kar delamo z naročniki, mislim, da ti zdaj iz 28 držav in če hočeš s Francozi dobro delati, ne moraš z njimi delati po angleži dobro, ampak moraš delati z njimi po francosko. Isto velja za Italijane, isto velja za Angleže, isto velja za Nemce, pa še za kakšne druge. Ne? Zdaj, to delamo zato, ker bi radi dobro delali, ne? Ne zato, ker mislimo, da je internacionalizacija tako fajn. Čisto iz pragmatičnih razlogov. Ampak zdaj, če se vrnem na to, lahko to tematiko, ki ste prej vi načeli. Jaz tudi razmišljam, ker imam pač 5 otrok in vedem, da bi tudi otrok živel v Sloveniji. Da ne bom jih jaz hodil obiskovati v Kalifornijo ali pa se po Skype pogovarjal z njimi v Šangaj. Moram iz Slovenije nekaj narediti, en zanimiv, zabavn prostor. In seveda pogledamo, kaj zdaj. Ne? Zdaj se nazaj jamrat, to lahko ima ta putanj, ta slovenska, to postovanje nesreče mene nič ne vleče vsega. Ne? In zdaj, če pogledamo strukturo naše ekonomije, naš GDP, največji prispevek v GDP-ju ima javno pravo. Ne? To mene najprej začudi, ker o ekonomiji pojma nimam, jaz sem pač propadel doktor in sem priučen v ekonomiji, da javno pravo je pač največji prispevek v našem GDP-ju. Potem so tukaj državna podjetja, ki so v bistvu bivši monopolisti, ne? Ki so edini, ker nam smejo prodajati bencin, pa elektriko, pa telefon, pa tako naprej. Ne? To potem so velika podjetja, ki delajo za tujce neki, ali so tuja podjetja, ki delajo za tujce neki, ne? Ki delajo za tujce, ne? To bi razpravljali. Veste, da so naši sedeži v BMW-ji, a veste, da ima naše urodje v prtlažniku Audi 6, pa tako naprej. Ne? To so korporacije. Korporacije so trakulje. Ne? To pomeni, pride noter s hrano in živijo v tep in ti spijajo čist vas življenjski sok, ne pustijo te pa crkati, ne? Ker ni v njihov interesu, da te crkam. To je Renault in teh sferam bi vam lahko naštel, kako še hočete, ki jih mi tukaj vzdržujemo in ki naš nacionalni sok seveda pijejo in ga odvažajo ven v tujino. Ne? Mi se tega ne zavedamo. To je velik del slovenskega gospodarstva. Potem spodaj, so seveda še obrti, ki so majhne družinske firmce, ki so majhne mravljice, ki vse pojajo skromne in delajo počene storitve pa ne izdelke, ampak tukaj noter v celi tej strukturi ni nič, na katero lahko ena propulzivna nacionalna ekonomija bazira. Ker to so blagovne znamke, to so inovativne znanja, ki so vrhunska in najbolj konkurenčna na svetu, ki lahko potem financirajo razvoj in marketing. Zdaj, kje se to naredi? Se to naredi na Kitajskem, na Tajskem ali v Ameriki, tam, kjer je pač najbolj oportuno. Ne? Ampak mi nimamo slovenskih razvojnih znamk, ki bi lahko slovensko inovativnost pa kreativnost prodajalo po prime price, po največji ceni. Ampak smo vedno v službi nekoga in se nam to še odlično zdi. Ne, naši politiki se vozijo tam v zrno in v Novem mestu in ravno mi vsak letamo 20 ali pa 30 ali pa 40 milijonov evrov za to, da ostane v Sloveniji in da ne gre v Romunijo. Ne? Renault je pa izjemno zadovoljen, ker dela lahko po romunskih cenah v Sloveniji. Avto je boljši narejen, stane pa toliko, kot bi v Romuniji delal. Ne?